Kje imate pa Jureta?
Tu que sam, jelas, voli, jure. A si bil kaj pridan, tebe nisem slišal molat. O, pa znam molit. God je eno za mol, no. No, sveti angel, varuh moj, vodi vedno ti z moj, stoj mi noči, da na strani vsega čudega me hrani. Bravo. Ti srče, prosim te, varuj me in vodi me, amen. No, super, staš moj. Sada si peta, vedi, kako ti si kučo, če bi je zravo. Ja, mama zluž. Mama luže, tam dolje. Mama, izvolite. Na koga je naraz? Kako ja? Ja, Maša, kjer je Maša, kaj? Piti. Ja, koliko zbila pa ti leta spredna. Ata, to je vse vrlo. Žan bo pa kje manjkal. Žan je pa pa oče njegov prevzel, kje pa je? Bom pa dalje, pa še oče bo prevzel. Kube šest mest ostar. Ljubljan! To je pa za očka pa mami. Ja, to je pa moje, hvala. Ne, pa to je za očko ta je. Ja, to je očka, pa hvala. Ja, Patricija, a ti mene čakaš, daj. To je za Patricijo. Ja, ne, to je oče. Ti pa je Patricija. Patricija, ne, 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 Patricija. Ja, kje pa je Patricija? Daj, ne, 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 Patricijo. Evo. Mater s dvima kamerama. Izvoli. Tako je. Ja, da mi pomaga, ja, živja. A to ne je? A nam pridni parko, ne? Ja, lej, kako so pridni. A bo še enega za jezak pocukala, daj. Enega pa za jezak pocukala, no. To pa raj ne, daj jezučka. To je, to je. Mogoče bojo tam nekaj za jezička blizika. Pa še je ta lirga. Kaj zbi vsa tudi? Dvon! Na, ti pa nači z dobu, na. Kaj si tu kukul? Zrni nač na robe, kaj. To je za tebe. To sem tebi prinesel. Si mi listek mustil. Ja, seveda, če bo te tako pridni. A ti je Miklaš? Na svetanje. Adio. Papa. Drugo leto. Ja, ne tako. Ja, ne znam se sve.